poslušalcem, dobrodošli na našem webinarju z naslovom Kako smo se študenti in izzivi študentov med in po epidemiji COVID-19. Hvala lepa gostjam, da ste se nam pridružili. Z nami so gospa Karmen Vodovnik, vodja posredovanja del iz e-študentskega servisa. Z nami je študentka Anja Gabrovec, našega podiplomskega študija na fakulteti in študentka dodiplomskega študija Ana Škrlje. Jaz sem pa Gregor Rudolf, predsednik študentskega sveta in bom danes nekako moderiral, pa nekako vodil tale pogovor. Danes smo si mi zamislili v tisti kratki uri, da nekako pokrijemo tri temeljne procese študentskega življenja. In sicer in študijski proces, tukaj spadajo od predavanj, izpitov, obveznosti na fakulteti, ki jih študenti doživljamo, kako se je ta aspekt študentskega življenja spremenil. Na to en ogromen zajeten del je tudi študentsko delo kot eden izmed podpornih delov študentskega življenja, če lahko tako rečemo. Tukaj bomo izvedeli približno, kaj in kako se je ta del spreminjal med epidemijo in kako se bo morebiti pač spremenil po epidemiji. In še zadnji del, ko nam bo še ostalo nekaj časa, je pa tisti del obštudijskega življenja. Tukaj pa pač pomembno se zavedati, da obštudijske dejavnosti, kot so izmenjave, šole, usposabljanja, konec koncev tudi razne zabave, so tudi pomemben del študentskega življenja in ta epidemija je nedvomno vplivala tudi na to. Če začnemo kar z enim vprašanjem za ogrevanje, bi jaz mogoče za gospo Vodovnik, kako ste vi doživljali ta čas epidemije, kako se je vaše življenje spremenilo, vaše delo, zdaj verjetno ni bilo to povpraševanje na študentskem servisu, kako vas je ta zadeva se dotaknila? Ja, tako na hitro, to je nek edinstven pojav bil, seveda, tako kot pri mnogih. Dela so v bistvu iz danes na jutri padla za 90%, kaj takega se še nikoli ni zgodilo, tako da v bistvu jaz, ko pokrivam to področje, je bilo v bistvu res zanimivo ta fenomen gledati. Poleg tega smo imeli pa kar nekaj izzivov za vse naše zaposlene, da smo jim uredili delo od doma. Pri nas je v bistvu kar nekaj zaposlenih nas je delalo cel čas od doma in smo bili skozi dosegljivi za študente in za podjetja. Tako da ta del je potekel nemoteno, poslovalnice sicer niso bile fizično odprte, so bile pa vedno referentke dosegljive. Tako da jaz mislim, da tisti, ki so nas rabili, so nas dobili online, po telefonu, po mailu, smo bili skozi dosegljivi. Super. Kaj pa vi, študentki, kako je vaju prizadel ta COVID-19, od danes na jutri ostale doma, recimo študentsko delo pri večini ljudi tudi pač priklicano, kako je vaje prizadela ta epidemija, recimo Ana? Ja, seveda, če se najprej dotaknem tudi jaz študentskega dela, tudi zame pač nisem več delala v tem času, se je pač delo ustavilo. Drugače pa je zame epidemija po eni strani prinesla to, da je kar nekaj stvari, na katerih sem delala, padlo v vodo, se žal niso zgodile in to bo zame kar eno tako precejšnje razočaranje, saj sem v njih vložila že veliko svojega truda in časa. Po drugi strani sem pa lahko ostala doma in pridobila več časa, ki mi je prišel še kako prav. Saj imam to pomlad veliko stvari v teku, od diplomske naloge, projektov, na katerih sem potem zdaj lahko več delala. Lotila in izpeljala sem pa tudi nekaj osebnih projektov, recimo prenovo doma, tako da ja. Kaj pa ti, Anja? Lep pozdrav vsem še z moje strani. Zdaj načeloma lahko bi rekla, da gre brez dvoma za neko svojevrstno obdobje. Nismo se ustavili samo mi študentje ali pa samo državljani Slovenije, temveč se je ustavil cel svet. Kar pa se še mi zdi bolj pomembno pa je, da smo v tej situaciji obstali vsi ob istem času, kar je bilo mogoče meni malenkost bolj znosno. Lahko bi rekla, da na začetku kar zelo nepričakovano, nismo sploh se zavedali, da bo se ta situacija tako poslabšala. Nisem sploh vedela, kako se odzivati, verjamem pa, da nam je ta čas, ko smo morali ostajati doma, koristil, da smo opravili stvari, tako kot je Ana rekla, da je prenavljala svojo sobo, ki jih pač nismo imeli časa oziroma namena sploh narediti. Grem se staviti, da je skoraj vsak izmed nas pekel kruh ali pa nadgradil svoje kulinarične sposobnosti,
Hkrati pa je bila to ena odlična priložnost, da nekaj svojega časa, predvsem študentje, ko živimo v Ljubljani in prihajamo iz drugih krajev, preživimo nekaj časa s svojimi bližnjimi ali pa enostavno do konca pogledamo še tisti film, za katerega smo si res jemali ogromno oziroma za katerega smo res iskali ogromno časa. Jaz se strinjam. No. Mislim, meni je paradoks najbolj to, ne, da v času, ko smo ostali in imeli ogromno enega časa, ne, nam je časa zmanjkalo. Ne. Saj jaz recimo vidim, ne, koliko se spomnim, pred 3 meseci sem si zadal, da se bom nekaj novega naučil, pa bom to serijo pogledal, pa bom ta webinar se prijavil, ne, pa nekako ne moreš. Ne. V vsej poplavi teh informacij, pa znanja, pa vseh teh webinarjih, pa vseh teh dogodkih, ki so bili predstavljeni online, ti enostavno zmanjka časa, da se potem tudi kaj tega naučiš. Tako da vidiš, da ne glede na to, ne, ali je epidemija ali ni, je ta motiviranost pa iniciativnost toliko bolj pomembna, ne, da se sam pripraviš nekaj narediti. Zdaj, če se dotaknemo študijskega procesa. Vemo, da se je za študente nenormalno spremenil. Mi nismo bili navajeni na tak način študija, to, da so se predavanja pomaknila online, to, da so se obveznosti, pisanje seminarskih nalog prestavila vse na neko platformo, na katero nismo navajeni delati z ljudmi online. Kako je v bistvu ta del recimo vplival recimo na te, Ana, kot študentka dodiplomskega študija? Ja, v bistvu na dodiplomskem študiju, tako kot si rekel, Grega, so se vsa predavanja in vaje preselila v učilnico. Najprej je bilo kar težko, s časoma so se pa stvari ustalile, izboljšale, pa tudi navadili smo se. Pokazalo se je sploh na začetku, da so osnov in naloge za posamezne vaje oziroma predavanje zastavljene preobsežno in velik problem je predstavljal tudi časovni pritisk, bi jaz rekla. Da ti uspe nalogo narediti in oddati v predvidenem času. Posledično, ker smo pač vsi hiteli, se je to sigurno poznali tudi na kvaliteti izdelanih nalog. Drugače bi pa rekla, da se je dal praktično vso osnov, sploh teorijo, čisto solidno spredavati nadaljavo. Tudi predstavitve, ki smo jih imeli prek interneta, so se izkazale za čisto super, tudi skupinske naloge. Izvedba je bila seveda bolj sproščena, ker si v bistvu bil v domačem okolju. Pri izpitih izvedenih nadaljavo pa se je kot največja sprememba pokazalo to, da smo poleg pisnega dela imeli zdaj še ustne zagovore, ki jih vse običajno pri nas ni. Največjo škodo oziroma izgubo, vsaj po mojem mnenju, pa predstavlja to, da marsikdo ne bo mogel opraviti prakse in bo tako prikrajšan za eno super izkušnjo, ki bi bil drugače deležen. To velja predvsem za nas, ki smo bili na 3. letnik in je to del našega programa. Kaj pa recimo po tvojem mnenju bi bilo pa smiselno obdržati glede tega online študija? Ja, prednost študija nadaljavo je sigurno to, da s tem, ko ti ni treba fizično priti na fakulteto, prihraniš precej časa. Jaz osebno sem tako na dan sigurno pridobila ene 3 ure, ki jih drugače porabim za prevoz. To se je ful poznalo, bi jaz rekla, no? Ko delaš od doma, da imaš več časa. Po drugi strani se je pa izkazala to tudi kot ena taka slabost. Jaz sem to pri sebi opazila, da nimaš več nekega urnika, ampak se zjutraj usedeš za računalnik in pa cel dan nekaj delaš, zvečer si še vedno na istem mestu. Ni več nekih ločnic, ki si jih navajen drugače v dnevu, ne? Se pravi, zdaj se učim, zdaj sem prost, to je izginilo. Mogoče lahko še Anja kaj pove, kako je bilo pa na magistrskem programu, kako ste tam doživljali spremembe, ali je bilo ful drugače od našega? Zdaj, glede na to, da hodimo na isto fakulteto, bi rekla, da nekih bistvenih razlik glede študijskega procesa ni bilo. Zdaj, načeloma vse si že ti skoraj povedala. Vemo, da pač magistrski študij se malenkost razlikuje od dodiplomskega, predvsem zaradi tega, ker je malenkost drugače zastavljen. Gre predvsem za to, da na magistrskem programu poslušamo predmet in takoj zatem upravljamo izpit. Mogoče je bila prav to temeljna razlika, da smo imeli kar nekaj, mogoče tudi malenkost več izpitov kot vi, ki smo jih morali študenti opravljati že v aprilu in vsekakor online, kar je posledično v veliki meri pomenilo tudi ustno odgovarjanje.
Vsi pa vemo, da študenti nismo najbolj navajeni tega. Za nekatere seveda, ki tega niso navajeni, ta oblika predstavljala kar precejšen stres. Lahko predpostavim, da si imel recimo 15 sekund mogoče samo časa za razmislek, preden si odgovoril. Drugače pa nekih bistvenih razlik ni bilo. Fakulteta se je res odlično potrudila, da je ta proces potekal popolnoma nemoteno. Tukaj jaz lahko tudi dodam, da dejstvo je, da smo bili tako študenti kot pač pedagogi, smo bili vsi, ne samo mi, ampak fakulteta, univerza, celotna Slovenija, kar odenkrat presenečeni s to epidemijo. Vsi smo nekako malo skrito upali, da bo to trajalo 1 teden, 2 tedna, 3 tedne, potem pa se je kar in kar vlekel. In tega ni bilo konc. Tako da v bistvu ta negotovost, v kateri smo se najdeli, je bila za vse težavna. In hvala Bogu, mi na fakulteti imamo že nekako že kar dolg časa pokrit ta e-študij, predvsem pri izrednih študentih, tako da glede usposobljenosti pedagogov in glede načina dela smo bili nekako v prednosti. Definitivno pa nekatere fakultete tega niso imele na ta način tako urejene. Nekatere fakultete so iz danes na jutri so izgubile veliko nekih potencialov ali pa nekega načina dela, ki bi lahko bil, pa ga niso mogli upravljati in so se težje navadile. Nekako pri nas je pa to potekalo kar dosti nemoteno, seveda pa z neko količino priprave in z nekim delom, ampak recimo vse zagovore diplomskih del smo prenesli online in to danes poteka čisto normalno. Normalno potekajo tudi vsa predavanja online, vaje. Kot je že Ana omenila, imamo na naši fakulteti recimo vse premaknjeno na spletne učilnice. Tako da te sistemi obstajajo, tehnologija obstaja. Po mojem misli je pa, kot sem že pač prej omenil, študent je tukaj res rab motivacijo in samoiniciativnost. Študent leži cele dneve lahko v postelji, kot je Ana rekla, izgubi občutek za čas in je zelo treba veliko imeti fokusa, da ti spremljaš predavanje. Ko si ti v predavalnici, ti ni problema poslušati 3 ure skupaj. Tudi nekako gonilna sila so tvoji sošolci, da te majčkeno porivajo, da delaš, ali upravljaš seminarsko nalogo, ali po koncu koncev se učiš in poslušaš. Doma pa imaš distrakcije, od telefona, postelje do kuhe in podobno. Ne vem, če je kateri študent bil 3 ure za mizo in poslušal predavanje. Temveč je delal nekaj drugega vmes. Ampak mnogo raziskav in na splošno je pokazalo, da človek ne more biti dober pri tem multitaskingu. In vsakič, ko ta fokus majčkeno kam uide, izgubiš neko snov. Ampak prednost online študija pa, da lahko to predavanje kasneje še enkrat pogledaš. Torej, to znanje nekako ostaja in lahko v bistvu prilagodiš svoje učenje, svojo konzumacijo znanja na recimo kasneje. Recimo, če se kdo raje uči zvečer, lahko pogleda posnetek zvečer, če se kdo raje uči zjutraj, lahko to naredi zjutraj. Tako da so neke prednosti in slabosti. Se pa definitivno študenti so se soočali z nekimi stiskami notranjimi, kako v bistvu to vse nekako prilagoditi in svoje življenje spremeniti zdaj v času epidemije in tudi kako ga bodo zdaj spremenili nazaj. Ta bioritem študentov se je definitivno v času epidemije spremenil. Zdaj, Anja, jaz recimo vem, da so tudi študentske organizacije so močno pomagale in tudi recimo študentski servis, konec koncev, pri vseh teh stiskah študentov. Recimo, Anja, kaj je bilo vse recimo organizirano, da se študent malo lažje prilagodil temu načinu? Zdaj načeloma ogromno je bilo nekih razlogov za notranje stiske, ki smo jih v zadnjem času oziroma v zadnjem obdobju preživljali študentje. Lahko poudarim, tako kot je že gospa Karmen povedala prej, veliko študentov je imelo skoraj 100% izpad dohodka. Izgubili smo študentsko delo, tudi sama sem bila ena izmed njih. To delo, študentsko delo oziroma ta prihodek je bil pomemben za naše preživetje. Kot veste, tudi ogromno študentom so omejili bivanje v študentskih domovih,
tako da so se morali, marsikdo se je moral vrniti domov v težje socialne razmere, ljudje pa smo na vse zadnje tudi izredno družabna bitja, ki potrebujemo pogovor in seveda druženje. Tako da teh stisk je bilo ogromno zdaj. Če mogoče naštejem par stvari, ki sem jih jaz zasledila tekom tega obdobja. Zdaj, če mogoče izpostavim Pedagoško fakulteto Univerze v Ljubljani, ona je bila ena izmed tistih prvih fakultet, ki je za svoje študente odprla brezplačno psihosocialno svetovalnico. V bistvu je ta svetovalnica ponujala pomoč študentov v tovrstnih stiskah. Prav tako pa glede izgube prihodka vemo, da je vlada v okviru protikoronskih paketov sprejela tudi finančno pomoč študentov v višini 150 evrov oziroma enkratnega zneska 150 evrov, kar vsekakor ni dovolj, je pa bilo malenkostno. So se pa vsekakor aktivirale tudi študentske organizacije in društva, pa tudi študentska fundacija oziroma fundacija Študentski tolar pod okriljem ŠOU, ki so ponujale enkratno dodatno pomoč študentom v stiski, prav tako v višini 150 evrov. Je pa res, da kljub temu, da so bile vse te stvari organizirane, da pomagajo študentu, mislim, da veliko študentov na vse zadnje ni imelo poguma, da bi se obrnili na takšne oblike, kar se tiče seveda svetovalnic, vsekakor pa glede denarja, ki so jim ga dodeljevali. No. Glede svetovalnic pa mislim, da ni bilo toliko poguma. Vodovnik, recimo vi ste iz teh vod, ali je recimo ta izpad dohodka in izguba službe veliko študentov, a je povzročila kakšno stisko, so se obračali študenti na vas s takimi problemi? Ja, v bistvu z nastopom karantene se je gospodarska situacija iz danes na jutri spremenila, ne? In v bistvu zaradi teh hitrih sprememb je moglo veliko podjetje v bistvu čisto ali pa delno ustaviti svoje dejavnosti. In tukaj je prišlo do nekaj nesporazumov med podjetji pa študenti, recimo, da niso obračunali ur, ki so bile prej opravljene, ali pa zadostno število ur. Zabeležili smo 30% več teh primerov, teh pa so se na nas obrnili, kar pomeni, da v bistvu nekje 50 primerov na mesec je bilo več. Zdaj, jaz lahko rečem, pri nas imamo te postopke mediacije kar dosti dobro strukturirane, in se tega res z vso skrbnostjo lotimo. Kar pomeni, da v bistvu smo bili v stiku s študenti in z delodajalci, in smo poskušali v bistvu priti do nekega skupnega cilja oziroma, da bi čim prej v bistvu študenti dobili denar. Je pa res, da je bilo gospodarsko stanje toliko nepredvidljivo, da smo mogli tudi mi na študentskem servisu malo zaostriti zalaganje. To pomeni, da v bistvu denar nakažemo takoj, ko prejmemo obračunano napotnico, tako da v bistvu tukaj je bilo še z tega vidika mogoče malo v bistvu zamika pri izplačilih. Recimo, kaj pa po vašem vedenju, koliko študentov pa je dejansko izgubilo službo v procentih, recimo? Zdaj, mi smo vzeli primerjavo, se pravi od 13.3. naprej, lansko leto pa letošnje leto, 52% študentov manj je delalo. Tako da pomeni, da gre kar za velik delež, se pravi 52% študentov je dejansko izgubilo delo. Pa recimo bi vedeli, kakšne vrste dela so bila na voljo v času epidemije, pa katera so recimo izginila. Imamo to kakšne podatke? Ja, v času karantene so se pojavila predvsem dela, ki so vezana v bistvu bila na samo omejitev teh določenih panog, ki so pač pomenila, recimo za zdravstvene delavce smo organizirali varstvo oziroma smo iskali osebe za varstvo, potem za razvoze hrane, za razvoze kjerkoli pomoči, do teh, ki so bili ogrožene skupine, posebej do starejših, civilni zaščiti smo zelo pomagali in smo v bistvu jim priskrbeli zadostno število študentov. Tukaj na tej točki smo bili presenečeni, ker če v bistvu dam za primerjavo, lansko leto tako obdobje smo imeli 3500 del, danes jih imamo 900, v času karantene še nekoliko manj, v bistvu kako so študenti hitro se odzvali in hitro priskočili na pomoč tem, ki so jo rabili.
Se pravi, mi smo bili še vedno nek posrednik, da smo v bistvu študente obvestili, kje se iščejo dela, kje rabijo pomoč in potem smo jih dejansko največkrat s civilno zaščito povezali. Zdaj v bistvu se pa spet situacija zelo hitro spreminja. V bistvu vse odvisno od tega, kako se odpirajo določene panoge. Zelo se je povečala ponudba za delo v turizmu in strežbo. Tako da v bistvu tlele beležimo največji porast. In kako mislite, recimo v prihodnosti, se bo jesen nekako stabiliziralo stanje? Vem, da je to zelo težko odgovoriti, ampak kdaj mislite, da se bomo lahko vrnili nazaj na stanje študentskega dela, kot je bilo recimo pred epidemijo? Zdaj tako, mogoče bom za primerjavo vzela krizo, ki nas je doletela 2008. Tam smo potrebovali 10 let, da smo v bistvu prišli na ta nivo. Mi smo vseh teh 10 let beležili padec prostih del. Tako da zdaj zagotovo je zelo težko to napovedati. Situacija se ta hip seveda izboljšuje, vendar je težko določiti, koliko v bistvu, kdaj bo prišla spet na stare tire. Jaz sicer predvidevam, da se bodo podjetja, vsi se bomo na nek način malo bolj znali pripraviti pa obrniti, če bo prišlo do drugega, tretjega vala. In v bistvu takrat bomo mogoče lahko ocenili, da bo manj študentov izgubilo delo, ker se bodo pač mogoče znali drugače organizirati podjetja. In bojo mogoče več lahko delali od doma, mogoče bojo bolj vzpostavili, to podporo. Tako da jaz mislim, da bi lahko takrat bili manjši padci. Kako pa je recimo pravno regulirano sploh to področje? Lahko študent sploh dela od doma trenutno, v času epidemije so lahko delali ali ne? Kako je recimo s čakanjem, ali lahko študenta damo na čakanje, ali je brez totalne možnosti delodajalca in nima druge izbire, kot da ga odpusti? Zdaj tako je, v bistvu delo od doma za študente je majčkeno bolj kompleksna stvar. Pred epidemijo in po epidemiji, se pravi po koncu od 1.6. naprej recimo, bo stanje tako, da v bistvu mi ne smemo oglaševati dela na domu in tudi podjetja ne morejo kar tako enostavno študentu dodeliti delo od doma. Delo od doma je predvideno za tiste, ki so redno zaposleni, oziroma taka oblika dela se mora javiti na inšpektorat za delo in se morajo izvesti vsi postopki varstva pri delu. Kar pomeni, da mora delodajalec organizirati varno delo. To pa pomeni, da mora v bistvu vstopiti v naš dom in pač pogledati, če je pač delovno okolje varno in če ima pač ustrezno opremo, zaščitno in pač vse ostalo. To za študente v bistvu, zato za študente to delo ni predvideno. Mi smo v času epidemije seveda, bom rekla, to birokratsko oviro prestopili, in smo v bistvu vsa dela, ki so bila na voljo in če je pač podjetje izrazilo željo, objavljali tudi kot možnost opravljanja dela od doma. Žal pa po 1.6. tega ne bo več možno. Pa verjetno tudi se ne pričakuje v prihodnosti, če se slučajno zgodi drugi val, verjetno se bo, če se bo val spet ponovil, da bi se mogoče ta fleksibilnost upravljanja študentskega dela spremenila. Ali mislite, da tukaj ni v bistvu niti posluha? Jaz mislim, da v javnem sektorju malce težje, v zasebnem pa ja, zaradi tega, ker se podjetja prilagajajo. Tudi recimo, tako kot sem prej rekla, za redno zaposlene ni enostavno danes urediti delo od doma, vendar ga pač nekateri redno zaposleni že kar nekaj časa poslužujejo, se jim upravljajo. Tako da jaz mislim, da tlele bomo najdeli skupaj eno pot, ki bo pač to omogočala. Seveda, v bistvu bo to bolj varen način, in jaz mislim, da tukaj ne bi smeli biti težav. Je pa res, da verjetno zakonske ureditve oziroma teh birokratskih ovir, pa po mojem ne bomo kar tako rešili v parih mesecih. Super. Anja, recimo ti prihajaš, tako si delala v javnem sektorju kot v zasebnem sektorju. Kako recimo so bili tvoji občutki iskati delo zdaj recimo v času epidemije ali pa zdaj konec koncev po tej epidemiji? Po tvojem mnenju, se bo zadeva normalizirala, se boš vrnila nazaj,
Kakšni so tvoji občutki glede tega? Zdaj načeloma prvi občutek, ki ga lahko izpostavim, je definitivno skrb. Predvsem za vse tiste, ki smo delo izgubili, sploh ne vemo, kako se bo odpiral trg, kakšne priložnosti za delo pričakovati. Prav tako veliko naš študentov, tudi sam si med njimi svojo kariero gradi prav na izkušnjah iz študentskega dela, ni toliko v financah kot v izkušnjah, seveda v smeri svojega študija, kar bo pa sedaj najverjetneje, tako kot je gospa Vodovnik povedala, nemogoče še nekaj časa. Javni sektor se po večini za študente tako ali tako zapira oziroma nas je po domače povedano odrezal. Študenti pa na naši fakulteti pa bodo tako izredno težko iskali zaposlitev, seveda v smeri svojega študija. Drug občutek pa je strah predvsem tistih študentov, ki so zaenkrat obdržali službe in so bili poslani na čakanje, oziroma so jim sporočili, da jim bodo javili takoj, ko jih bodo iskali naprej oziroma ko bodo jih potrebovali. Strah jih je, da bodo dobili sporočilo, da jih žal ne potrebujejo več, saj je potrebno najprej zagotoviti delo za zaposlene, šele kasneje bodo na vrsto prišli študentje. Ja, tukaj zdaj vidimo eno tipično pomanjkljivost študentskega dela, konec koncev. Študentsko delo je namen študentskega dela je v njegovi začasnosti in občasnosti dela. Tako da težko delodajalec danes upraviči to začasno in občasno potrebo po študentskem delu, ko niti svoje zaposlene ne more v polni meri uporabiti. Tako da vidimo tukaj ogromno pomanjkljivosti študentskega dela. Zdaj mogoče gospa Vodovnik, koliko je po vaših podatkih teh študentov, ki upravljajo čisto redno zaposlitev, neko trajno potrebo po delovnem mestu, pa se vzame za to delovno mesto nekega študenta, ne pa to osebo pa zaposli. Zdaj, tako kot ste sam rekel, narava študentskega dela je začasna in občasnost, kar pomeni, da v bistvu ne smejo za to delovno mesto obstajati elementi delovnega razmerja, se v nasprotju gre pač za redno obliko zaposlitve. Zdaj, koliko je tega, zelo težko ocenimo, je pa res, da če smo kdaj soočeni s tako situacijo in da to vidimo podjetje, absolutno opozorimo. Tako da mogoče kakšnih teh nepravilnosti bi jaz rekla tako, da v bistvu toliko kot pri vseh ostalih oblikah dela. Mogoče se ne bi mogla čisto strinjati, da so tole v bistvu bile pomanjkljivosti pri študentskem delu. Študentsko delo je začasne, občasne narave. Značilnost tega je, da v bistvu iz danes na jutri lahko v bistvu prekineta sodelovanje tako študent kot delodajalec. Ja, res pa je, da v teh časih, ker nismo mogli napovedati, kaj se bo dogajalo, ker je bila tako nepredvidljiva gospodarska situacija, je pač bilo najlažje v bistvu reči študentu, moraš ostati doma, oziroma pač vse druge možnosti ni bilo, ker so mogli tudi zaposleni ostati doma in skladno z zakonom so šli lahko zaposleni na čakanje, študentom je bila pa nekako dodeljena ta izredna pomoč v višini 150 evrov. Zdaj, mogoče bi tukaj omenila to, da v bistvu kljub vsemu študenti imajo neko socialno varnost, še vedno, in v bistvu zato mogoče ne bi mogli v bistvu toliko primerjati mogoče redne zaposlitve pa študentskega dela, oziroma teh pomanjkljivosti, ker pač redna oblika dela gre pač res za čisto drugo obliko in v bistvu hotela sem reči, da teh elementov delovnega razmerja ne zaznavamo toliko množično, da bi zdaj to videli kot neko težavo. Je pa res, da tukaj na tej točki bi mogla še v bistvu to povedati, da študentsko delo vsekakor ni v bistvu oblika, ki bi bila cenejša in zato bolj privlačna za delodajalce. Če vam dam čisto samo na hiter primer, če študentu želi podjetje dati 100 evrov neto, da študent dobi 100 evrov, mora podjetje plačati 167 evrov. Se pravi, kar veliko mora plačati za teh 100 evrov, tako da v bistvu študentsko delo samo po sebi ni toliko atraktivno, da bi v bistvu nadomeščali redno zaposlene s študenti.
Sploh ne, tlele gre za začasnost in občasnost, tako kot sem prej rekla, da katerakoli od strani lahko kadarkoli prekine delo. Ne. V lanskem letu, ko smo študente težje zagotavljali, ker je bilo toliko ponudb, študentov pa ne toliko na voljo, so se podjetja na vse pretege želela zadržati študente, ne. Na vsak način so jih hotela pri sebi obdržati. Ampak če je študent videl drugo boljšo priložnost, se pravi, urne postavke so šle takrat kar precej gor, je lahko iz danes na jutri v bistvu zamenjal delo. Ne? In to je ta, bom rekla, čar oziroma ta prednost študentskega dela. Ne? Kaj pa recimo po vašem mnenju, se bo zdaj več v času po epidemiji zaposlovalo študente, ne? Prav zaradi tega, ker smo taka fluidna oblika dela, da ko nas rabite, ne? Smo tu, ne? Potem pa, ko pride kakšna zadeva, pa se lahko dokaj enostavno to vrsto zaposlitve, če lahko temu tako rečemo, no, prekine. Mislite, da bo zdaj narast povpraševanje po študentskem delu, a množičen upad? Zdaj tako upad zagotovo bo, ne? Čeprav zdaj beležimo v bistvu okrevanje in recimo dnevno že dobimo tam okoli 80-90 prostih dela, ne? Ampak glede na lansko leto bo zagotovo upad. Ne? Res pa je, da v bistvu tukaj moramo upoštevati eno zelo pomembno stvar. Zdaj v pripravi je nov tale v bistvu megakoronski zakon, tretji del, ki v bistvu predvideva, da lahko delavce podjetje napoti na čakanje in s tem v bistvu dobi neko subvencijo. Ne? Zdaj, če se bodo podjetja posluževala to za svoje redno zaposlene, potem ne bo kar tako mogel študent priti nadomeščati njega. Ne? Če bo delo, mora v bistvu najprej ga zagotoviti svojim redno zaposlenim, tisti, s katerim ima neko obliko pogodbe, ne? Se pravi pogodba o zaposlitvi. Ne? Tako da v bistvu tukaj morda res ne bo na prvi liniji delali več toliko študentov, ne? Ker če bodo podjetja koristila to v bistvu pomoč, ne, potem bojo študenti, ne morejo pa v bistvu študenti potem drug del dela opraviti. Ne. Kaj po vašem mnenju, če repliciramo to, verjetno veliko poslušateljev nas jih to zanima, no, konec koncev javni sektor, mi prihajamo iz fakultete, ki načeloma stremi kar v dovoljšnji meri v javni sektor. Torej, kaj bo tam študentskim delom? Je to res tak čisto drugačno okolje, da tega študentskega dela res tam ne bo v taki meri, kot v zasebnem? Zdaj, jaz bi se upala tukaj oceniti, da je žal res tako, ne. Jaz, po moji oceni, bo tam res v bistvu najbolj viden padec oziroma najmanj možnosti študentskega dela, ne. Ker pač tako, kot sem prej rekla, ne, javna uprava ima pač določene specifike in določene v bistvu, rekla, birokratske prepreke, katerih pač ne more kar tako v bistvu predrugačiti, da bi se v bistvu bolj fleksibilnim temu zasebnemu sektorju, ne, približala. Ne. Tako da jaz bi tukaj na tej točki rekla, da mogoče je čas za kakšen nov izziv, zagotovo, mogoče študenti, ki ste delali v javni upravi, a ne, da mogoče zdaj poskusite tudi kaj novega, ne, za ta čas, ko pač teh del ne bo možno. Mi zelo svetujemo vsem svojim študentom, da pač aktualno spremljajo našo ponudbo dela. Lahko se tudi naročijo na obveščanje prek SMS-ov in mailov. Zelo pomembno pa je, ker vseh del mi ne objavimo, a ne, da v bistvu vprašajo svoje starše, znance, prijatelje, če v njihovih podjetjih kaj iščejo. Na ta način se tudi kar velik del najde, sploh v teh poletnih mesecih, a ne. Zdaj, prej ste že majčkeno omenila, da so se študenti k vam obračali tudi zaradi problemov, recimo o neplačilih, recimo študentskega dela. Kaj lahko študent naredi, če ne dobi plačano, recimo za neko delo, ki ga je opravljal ali v času epidemije ali pred epidemijo konec koncev, pa ni dobil za to plačano? Zdaj, tukaj bi jaz takoj svetovala in tako tudi želimo naše študente v bistvu čim bolj na široko obveščati.
prvi v bistvu, ki mu morajo to težavo sporočiti, smo študentski servisi. Se pravi, obrniti se mora na študentski servis, ki mu je izdal napotnico, ker mi smo tukaj zato, da v bistvu nekako ščitimo interese študentov, ne? In tukaj je naša dolžnost, da v bistvu preverimo, kaj se je dogajalo in v bistvu težimo k temu, da se spor oziroma nesporazum reši in da do plačila pride. Tako da v bistvu tukaj se pravim, no, veliko študentov ne ve, mogoče se ne upa obrniti na nas, ampak mi smo tukaj zagotovo za vse študente pripravljeni stopiti v pomoč, ne? In tudi imamo zelo dobro in jasno začrtane vse postopke te mediacije, ne? Zdaj, mogoče bi lahko rekla, veste, na koncu tudi v bistvu, če podjetje ne plača tega študenta, ne, to za nas zelo velik signal in mi ne bomo napotovali novih študentov v to podjetje. Ne bomo jim dali oglasa za delo, ne bomo jim izdali napotnice. Lahko jih tudi objavimo na našo, na neplačnike.info, to je spletna stran, kjer mi objavljamo vse tiste, ki naplačujejo študentskega dela, ne. Tako da pač imamo kar nekaj teh tržnih mehanizmov, ki so zelo učinkoviti pri tem, da v bistvu podjetju pokažemo, da more v bistvu študenta plačati, če je delal in tako v bistvu v teh okvirih, kot so se dogovorili, ne, in po tej urni postavki, ne. Tako. Zdaj, če se premaknemo še mogoče na drugo področje, ne, področje obštudijskih dejavnosti, ki nekako podobno kot študentsko delo gradi študenta za naprej, ne. Študentsko delo, namen študentskega dela je predvsem pridobivanje izkušenj, ne, torej iz prakse in gradnja kariere študenta, ne. Obštudijske dejavnosti pa tudi, ne, so en pomemben del študentskega življenja, gradijo človeka na osebnostni ravni. Tukaj je pač bilo tudi opad tega, ne, konec koncev študentu je bilo vzeto skoraj da vse, ne, od možnosti izmenjav, ne, so bile čas epidemije preklicane, potovanja, konec koncev tudi zabave, možnosti raznih dogodkov, nekaj pač je bilo pa tudi predstavljeno online. Kako se je ta izpet študentskega življenja, torej obštudijskega življenja študentov spreminjal, recimo Anja? Zdaj, z mojega stališča moram povedati, da smo študentske organizacije, seveda na posameznih fakultetah, bile primorane prenehati organizirati dogodke, tako izobraževalne kot kulturne narave in seveda zabave. Kljub temu še vedno pravim, da smo ljudje izredno socialna oziroma družbena bitja z razlogom. Potrebno se je družiti, zato menim, da smo bili res v tem trenutku, kot si že sam povedal, oziroma v tem obdobju za veliko stvari prikrajšani. Predvsem za dodatna znanja na začetku, ampak kasneje mislim, da se je to malenkost odprlo, veliko aplikacij, ki so bile do zdaj plačljive, seveda za učenje, so imele zdaj neke zastonj tečaje, ponujali smo ogromno nekih online izobraževanj, prav tako pa so študentje bili prikrajšani predvsem za poznanstva ter mreženje. Dogodki se načeloma počasi oživljajo, predvsem manjša druženja s prijatelji, za kaj večjega pa izredno težko govorim. Vsi vemo, kakšna je situacija. Zaenkrat so vsi večji dogodki prestavljeni na naslednje leto. Prav tako je bil čas študija odlična priložnost za potovanje študentov in spoznavanje drugačnih kultur, kakorkoli že, pač na koncu se je potrebno zavedati, da moramo najprej poskrbeti za svoje zdravje in zdravje ljudi okrog nas, šele kasneje lahko razmišljamo o prihodnosti obštudijskih dejavnosti. Mogoče lahko Ana kaj več pove glede dodatnih usposabljanj, ki so se zdaj razcvetela, recimo webinarjev, kakršen je tudi ta, ali pa mogoče tutorstva, mogoče kakšna beseda ali pa dve. Ja, Anja, tako kot si rekla, ena od obštudijskih dejavnosti, ki je v tem času res začela cveteti, so webinarji, delavnice, predavanja, sploh ta v sklopu kariernega centra, pa tudi ostalo izobraževanja, ki so sedaj na voljo na internetu. Pojavilo se je ogromno nekega kvalitetnega gradiva, ki nam je zdaj v bistvu dostopno. Vsega tega se je tudi bistveno lažje udeleževati. Prej se mogoče česa nisi mogel udeležiti ker ti časovno ne bi zneslo, ne? Čisto logistično tudi.
To se meni zdi res ena taka ful pozitivna stvar, pa dobra priložnost, ki se jo res splača izkoristiti v tem času, neka dodatna izobraževanja. Glede na to, da sem tudi ena izmed tutork na fakulteti, tako kot si rekla, Anja, lahko omenim še to, da tutorstva so v tem času potekala in še tudi vedno potekajo čisto običajno, prestala so se pač na e-učilnice, tutorji smo še vedno dosegljivi na mailih, v bistvu v tem času še bolj, pa tudi mogoče malo bolj prilagodljivi, ker smo večinoma itak še vedno skozi doma. Bi pa tako, kot si tudi že ti nekaj o tem povedala, Anja, omenila, da ja, če so zdaj webinarji cveteli, poletne šole pa izmenjave so pa kar malo zamrle, oziroma je stanje zelo negotovo, kako se bodo te stvari izvajale v prihodnosti. Predvsej stvari, tako kot si rekla, je prestavljeno oziroma so se zamaknile. Če pa pride v prihodnosti ob tem drugem valu slučajno do odločitve, da se programi, kot so recimo Erasmus, Cepus, zamrznejo, bo pa to sigurno predstavljalo veliko škodo za študente in jim v bistvu odvzelo eno tako priložnost izkušnje iz tujine. Ampak se o tem mogoče tudi, Grega, ti lahko več poveš, ker si bolj z tega področja. Ja, mislim, moje mnenje je, da nedvomno je ta aspekt verjetno za študente močno trpel. Konec koncev sem tudi sam bil recimo prijavljen na izmenjavo v tujini avgusta, Anja recimo tudi, če se ne motim, julija, pa sta bili obe dve poletni šoli priklicane. Ne vemo, kaj se bo zgodilo avgusta, ne vemo, kakšno bo stanje jeseni, tako kot ne vemo, kakšno bo stanje naslednje leto. Vse te zadeve močno vplivajo na študentsko življenje, ker vemo, da študentsko življenje je nek omejen del našega življenja. Živimo ga ponavadi ali 4 leta, mogoče nekateri dlje, ampak konec koncev gre za nek omejen čas. In v tem času naj bi ti doživel ne samo ta študijski del učenja in dela recimo preko študentskega servisa, ampak tudi pridobivanje teh neformalnih izkušenj. In nedvomno, ta del mreženja nam je pač študentov bil odvzet. Konec koncev spoznavanje drugih ljudi, ali je to na fakulteti, ali je to preko raznih dogodkov, ali je to preko raznih usposabljanj, trenutno ni mogoče in verjetno tudi če nekaj časa ne bo. Zdi se mi, da to povezovanje, spoznavanje ljudi, pa konec koncev tudi obiskovanje izmenjav, konferenc in podobno, je ena stvar, ki je bila študentom odvzeta in mogoče da bo tudi vplivala na to, kakšne kompetence imajo konec študija. Zdaj, kdaj se bo to stabiliziralo, verjetno ne ve noben. Zdi se mi, da je lepo in edino prav, da se pač spodbuja to še naprej, da se te zadeve proba nekako vzpostaviti na neko normalno raven. Recimo, kakor ste že kolegice omenile, so usposabljanja, kot so webinarji, bila postavljena online. Tako da imamo veliko zdaj možnosti za to konzumacijo znanja. Tega je zdaj ogromno. Tega recimo si jaz ne pomnim, da bi bilo pred epidemijo na ta način, na takem obsegu možno. Zdaj pa dobesedno imamo vse online. Tako da nam zmanjka časa za vse. Zdi se mi, da je vsak izmed nas bil na najmanj 5 webinarjih v času zadnjih 5 mesecih. Tako da v bistvu zdaj je študent ali pa konec koncev vsak posameznik ima milijon enih možnosti za konzumacijo. Zdaj, če svoje izkušnje povem, recimo zdaj, ko je vse online, lahko res vzameš in poslušaš katerokoli predavanje. Jaz sem se recimo zdaj vključil v neko predavanje, ki ga poslušam od prvega letnika visokošolskega programa, ki je bil vedno v času zjutraj, ko sem jaz delal in nisem mogel poslušati. Zdaj, kar od enkrat, pa imam čas, da to lahko pač spremljam, sodelujem, poslušam, kar drugače ne bi bilo možno. Tako da v bistvu so neke prednosti, so neke slabosti, ampak dejansko zdaj ima vsak možnost to znanje, ki je pač na voljo in v toliko obsežni obliki pač konzumirati čisto na drugačen način. Verjamem pa, da nekateri pa ne morejo. Nekateri nimajo tehnologije, nekateri nimajo časa, nekateri nimajo
recimo prostora doma, da bi lahko recimo poslušali in bili toliko vključeni v ta proces online študija. Ne, moramo se zavedati, da nekateri študenti pač enostavno ne znajo ali pa pač nimajo za to nobenih možnosti. In tukaj jaz vidim največji problem. Ne. Recimo neke izkušnje so bile študentom odvzete, ki jim nikoli ne bodo vrnjene. Ne. Konec koncev tudi dijaki, ne, če se tukaj omenim recimo od maturantskega izleta do maturantskega plesa, to so neke prelomnice življenja nekega študenta, dijaka, ki pač jo more dati čez, ne, ampak tukaj jo nima. Ne. Tukaj te možnosti verjetno ne bo imel, ampak jo bo potem lahko, upamo, v prihodnosti potem izpolnil. Tako da neke stiske študentov bodo pač prisotne po tej epidemiji še kar nekaj časa. Zdaj nekako olajšati te zadeve, da bodo čim manjše, se pa mi zdi, da potekajo pač v pravo smer. Zdaj imamo eno vprašanje tekom našega pogovora, če menimo, da bo predavanje in vaje v naslednjem študijskem letu že normalno, ne, v normalnem stanju, pa če bodo zadeve potekale še online. Zdaj, če si dovolim jaz odgovoriti, verjetno nismo prava skupina štirih, da bi na to vprašanje znali odgovoriti. Jaz mislim, da trenutno ni nobenega, ki bi nam lahko za sigurno povedal, kaj se bo stanje zgodilo. Pričakujemo lahko nek jesensko-zimski val. Jaz verjamem, da so vse fakultete že v času prvega vala in zdaj sploh v času priprave na drugega veliko lažje lahko organizirale. Tako da zdi se mi, da bo stanje potekalo bolj normalno, ne bo pa normalno. Ne. Tako da zdi se mi, da je fajn in prav, da se zadeve pomaknejo online, takrat, ko je strah za ponovni val ali pa ko bi pač nekako to ogrozilo naše zdravje. In te možnosti definitivno so. Meni se zdi, v zadnjih parih letih je prav ta epidemija bila ta prelomnica digitalizacije konec koncev izobraževanja. Ne. Tako da zadeve so se prestavile online in potekajo čisto normalno. Ne. Kot je recimo kolegica omenila, tutorstvo, ne. Tutorji študenti. Pred epidemijo ni bilo nekega povpraševanja po tej dodatni razlagi, pomoči in podobno. Ne. Zdaj v času epidemije in tudi konec koncev po njej pa je neko ogromno zanimanje za tutorstvo, za pomoč, ker je bolj enostavno. Zelo veliko bolj enostavno je se uleči v poslo preko telefona ali preko računalnika in poslušati neko predavanje. Ne. Kot pa recimo iti na predavalnico in to poslušati tam. Tako da neke vrste dela se bodo definitivno obdržali, jaz mislim. Tudi recimo kakšna teoretična razlaga predavanj, se mi zdi, da je pametno, da se obdrži online v neki obliki ex cathedra, torej v predavalnici, ne, pa da se obdrži potem ta razlaga, ta praktični del predavanj in podobno. Tako da neko kombiniran študij se mi zdi, da bo definitivno prisoten v naslednjem semestru. Kje in v kakšni meri pa bodo potekali izpiti, predavanja, pa ne vemo oziroma težko vedeti. Zdaj, če ima še katera izmed gosti kakšno mnenje, recimo Anja. Zdaj, načeloma, jaz sem vedno govorila, da študentsko življenje je potrebno doživeti, ne samo preživeti, zato sem mnenja, da bodo študentje res v tej situaciji potegnili najkrajše, ampak dokazali smo, da nam študijski proces ne povzroča nobenih težav. Tukaj res vse pohvale fakulteti, ki je tako dobro izvedla stvari oziroma še jih naprej izvaja. Zdaj, kaj pa bo naprej, pa tako kot si rekel, težko je nekaj trditi. Za naprej upam, da zdaj, ko se neke zadeve pomirjajo, da ne bomo dobili drugega vala oziroma da ne bo ta drugi val prišel za nami. Mogoče nam bo malenkost lažje potem v drugi situaciji, ko že vemo, kako se obnašati, ampak res upam, da se to ne bo zgodilo, saj trpi tudi mreženje in grajenje kariernih poti študentov. Sicer pa upamo, da se to ne bo zgodilo. No? Zdaj imamo še eno vprašanje in sicer, kaj je po našem mnenju, mislimo, da se bo stanje
in ocene in uspeh študentov poslabšal zdaj, ko je online študij. Ana, ti si recimo na začetku omenila vse te težave, ki pridejo z online študijem. In tako od motivacije študentov do težavnosti in podobno. Kaj mislite zdaj, ko se je predstavili online? Ali bo to trpelo na uspehu študentov pri napredovanju, pri doseganju ocen in podobno? Ja, Grega, jaz se v bistvu strinjam s tabo. Mislim, da si prej omenil, da je zdaj v času, ko smo v bistvu doma in se pač učimo nadaljavo, potekajo predavanja nadaljavo, da je vsak zelo bolj odvisen od sebe, od svoje samoiniciativnosti in da bo to se definitivno poznalo na ocenah študentov. To lahko vidimo, tako kot si že rekel, tudi glede na to, da se je povpraševanje po tutorstvih ful povečalo. Prej ni bilo takega zanimanja, zdaj se pa to kar kaže, kar bi jaz potem iz tega sklepala na to, da očitno snov ni bila tako dobro predana, čisto zaradi te digitalne ovire, in da zgleda študenti rabijo neko pomoč. Mogoče, čisto iz svojega primera, če povem, prej sem omenila, da se je v bistvu vsa predavanja, vse teoretično osnov, da se je dalo zelo dobro prenesti na internet. Ena taka stvar, ki sem jo opazila, pa da mogoče ne gre tako dobro prek Zooma ali pa kjerkoli drugega sistema, so pa mogoče računske naloge. To se mi res zdi, da rabiš biti v predavalnici, gledati, poslušati pa videti v živo, da lahko tudi takoj vprašaš. Se mi zdi, da ni tako kakovostno izvedeno, če se neke računske naloge pa učenje računanja izvaja prek interneta. Ja, tukaj se jaz strinjam. So določene vsebine, ki jih lažje narediš online in določene, ki jih enostavno niti ne moreš. Zdaj predvidevam, da družboslovne fakultete se s tem nekako lažje soočajo, kot pa recimo kakšna druga fakulteta z laboratorijskimi vajami, kjer ni druge možnosti, kot da to zadevo pač narediš v nekih učilnicah ali pa v laboratorijih konec koncev. Tako da tukaj so neke razlike med fakultetami in čisto normalno je, da se soočamo s takimi vprašanji, ampak se zdi, da konec koncev v drugem semestru bo veliko boljša pripravljenost in tako pedagogov in tako študentov za tak način dela in za tak kombiniran način študija. Eno vprašanje je še prišlo, kako bo z izmenjavami naslednje leto, kako bo v naslednjem semestru. Zdaj, po mojem vedenju, Univerza v Ljubljani močno sledi temu, da to bo potekalo nemoteno in tudi se prizadeva, da to bo ostalo. Nekatere univerze in nekatere fakultete, mogoče tudi v Sloveniji kot po tujini, so zadeve pač priklicane. Naša univerza tega ni naredila in celo spodbuja tako mednarodne izmenjave. Tako da predvidevam, da bo potekalo normalno, ne še takoj, kot smo že prej omenila, so bile nekatere poletne šole v tem času preklicane, tudi nekateri leti seveda pač še ne obratujejo tako po normalnem urniku, ampak zaenkrat ostajajo zadeve normalne. Tudi v bistvu se spodbuja, da se tuji študenti vrnejo na našo fakulteto in da se potem tudi naslednji semester nekako normalno zažene. Izmenjave so en pomemben aspekt študentskega življenja in prav je tako. Zdaj, če pa bi se ta zadeva močno spremenila kasneje, torej v jesenskem, zimskem času, pa predvidevam, da se bo potem ali zamrznila zadeva in se bodo študenti nazaj vrnili v države ali pa bo potekalo kaj drugače. Zdaj, trenutno so tako tuji študenti kot domači študenti kot pedagogi nekako na istem. Ne vemo, ne moramo pričakovati, kaj se bo zgodilo. Upamo lahko na najboljše in pač v tem okvirju potem tudi ravnamo naprej. Zdaj, ure se nam skoraj izteka, tako da če ima kdo še kakšno vprašanje, drugače pa bi jaz recimo še vprašal gospod Karmen, kdaj mislite, da bo to stanje zdaj prišlo do neke točke, kjer bodo študenti lahko rekli, super, dano nam je nekako ta možnost, da se spet vključimo normalno v ta proces, in delamo ne od doma, ampak konec koncev na lokaciji. Kdaj mislite, da bo to stanje, je možno, da se vrne zdaj v poletju nazaj, pa se potem spet prekine, ali bo to zadeva trajala, dokler recimo ne najdemo cepiva?
Ja, zdaj se bom kar navezala na vaš odgovor prejšnji, da je to zelo, zelo težko napovedati, ker res tako, kaj iz danes na jutro vse skupaj prišlo, so te napovedi zelo, zelo težke. Zdaj tako, za poletne mesece bi jaz rekla, mogoče bo kljub vsemu malo manj ponudbe, običajno jo je v poletnih mesecih manj, ker v bistvu na trg vstopijo tudi dijaki, in tudi dijaki grejo delati v kakšna podjetja, tako da v bistvu mogoče bo manj ponudbe, ampak vsekakor svetujem vsem, ki iščete delo, da se obrnete na nas, da izpolnite prijavo za aktivne iskalce, če še niste, ker vas bomo takoj, ko bomo karkoli dobili, glede na vaše v bistvu želje, takoj obvestili prek maila pa SMS-a. Res bi rekla, izredno težko je karkoli napovedati, no. Tako kot ste vi rekel prej za študij nadaljavo in za izmenjave, Mislim, ja, seveda. Meni se zdi, da je ta negotovost, je neka stalnica, na katero se hočeš nočeš, bomo mogli navaditi. Da, kot smo bili presenečeni, mogoče pred epidemijo, ne vemo, kaj bo. In v bistvu to življenje v trenutku bo ratov neka verjetno stabilen odgovor za naprej. Zdaj, mogoče Anja še kot zadnje ključne besede. Kaj misliš, da se lahko zgodi, če se študenti ne bomo vrnili nazaj v to normalni študentski tek še eno leto, mogoče do konca najnega študija, ko zaključimo naslednje leto? Ja, jaz mislim, da zdaj kaj preveč ne smemo razmišljati o tem, predvsem tako, kot že cel čas govorimo, ne vemo, kaj se bo zgodilo, lahko da bomo čez mesec ali dva čisto normalno lahko šli na morje, brez vsakršnih ovir, lahko da bomo že oktobra sedeli normalno v študijskih klopeh, poslušali predavanja v fizični obliki seveda, kakorkoli že bo, morali se bomo prilagoditi, verjamem pa, da nam bo malenkost lažje, kot nam je bilo to do sedaj, glede na to, da je bil zdaj to šok, mislili smo, da bo to en teden, na koncu se je res raztegnilo skoraj 2 meseca, moram reči, da takrat, ko sem jaz izgubila službo, je bilo res negativno presenečenje. Čutiš tisto stisko, da si skoraj edin, ne veš, kaj se bo zgodilo naprej, potem čez 3 dni pa se zaprejo vse trgovine, ne moreš nikamor več, ostaješ doma, tako da težko je reči, kaj bo za naprej, upamo pa na najboljše. Jaz mislim, da ne smemo preveč razmišljati, kaj se bo zgodilo, če pa se bo, pa vemo, kako postopati naprej. Zdaj, dobili smo še ne vprašanje, ampak eno izkušnjo, ki je vredno, da jo omenimo. Je verjetno naša sošolka iz študija delila z nami, da je šla na izmenjavo v Bruselj, kjer v bistvu ravno nekako navezala stike s svojimi sošolci in pedagogi, pa potem je mogla se vrniti nazaj. In ta izguba, ta problem, ki ga je pač doživela, je definitivno močno vplival. Ta gradnja odnosov, te kompetence, ki jih dobiš na izmenjavi, so bile študentom odvzete, konec koncev. Ampak če zaključimo na neki dobri noti, Ana recimo, vemo, da študentsko življenje in izmenjave in tutorstvo in konec koncev študentsko delo se bo vrnilo nazaj. In verjetno bomo mi bolj pripravljeni na to. Tako da definitivno smo se v času epidemije naučili ogromno novih stvari. Ne samo ogromno novih kompetenc iz drugih smeri študija ali pa z drugih načinov, ko ste že prej omenili, od kuhe do barvanja sobe, ampak definitivno nam nekaj bo ostalo. Kaj je ta ključna prednost, ključna izkušnja v času epidemije, ki bo tebi, recimo, Ana, ostala zdaj, ko se recimo zadeve normalizirajo? Jaz bi tukaj omenila to, da se bo ena taka stvar, na katero se moramo navaditi, so spremembe. Se dogajajo zdaj, se bodo dogajale tudi v prihodnosti, sigurno. In mogoče namesto, da sedimo doma, pa se jokamo, koliko nam je težko, pa koliko ni fair, pa zakaj se to dogaja ravno nam.
moramo na stvari malo drugače pogledati, se v bistvu samo lotiti dela in opraviti stvari, ki se v bistvu od nas pričakujejo, pa mogoče poskušati najti v tem neko priložnost. Na celotne situacije začeti gledati bolj pozitivno, kot na nekaj, iz česar se lahko kaj naučimo. Dodala bi pa tudi še to, da mogoče ni pametno, da se preveč obremenjujemo, pa preveč razmišljamo o stvarih, na katere nimamo vpliva, se pravi, a bo zdaj drugi val, ali ga ne bo, kakšna bo prihodnost. Rajš se osredotočimo na to, na kar imamo vpliv, pa se dajmo tam res izkazati. Ja, jaz bi tukaj zaključil, perfektno si povedala, ne, življenje v trenutku in življenje, kjer delamo in vplivamo na zadeve, ki so nam trenutno na voljo. Definitivno epidemija je imela ogromno slabih zadev, pa kot smo pač jih tudi tekom pogovora ugotovili, veliko dobrih zadev. Tako da fokus na te dobre zadeve, na pripravo tudi na online študij, na vse te zadeve, ki bodo sledile, hočeš, nočeš, epidemiji, ki bodo spremenile tako izobraževalni proces kot naš način delovanja, so definitivno način, kako se pobrati iz te epidemije, ne samo finančno in ekonomsko, ampak tudi v bistvu osebnostno. Zdaj vprašanj drugih ni, tako da jaz bi se zahvalil vsem vam, ki ste nas prišli poslušati, vsem našim gostjam za ta pogovor. Hvala. Zdaj pa bi vam zaželel en lep dan, pa spremljajte še, ogromno bo nekih webinarjev in ogromno bo nekih dogodkov in se nam pridružite na katerem drugem. Lep dan. Hvala, Dio.